ga je marca, da korona ni le farsa in naše zdravje ni poceni. Starši so doma ostali in učitelji postali. Na otroke se jezijo, ker prav nič se ne učijo. Ker šole ni, predmete nadaljavo se uči, učitelje pa že močno skrbi, da šolari doma se le igrajo. Ker šole ni, dežuramo pred računalniki, zdaj asistenta se že prav kadi, za vse probleme kriva je le ona.